Slobodan Vuk, dolgo časa ste bili odsotni zaradi poškodbe, v soboto ste zaigrali proti Lokomotivi. Najprej, kako je zdravje, kako je z nogo? Ja, zdaj ta poškodba, jaz mislim, da je dokončno sanirana. Res, da se je že ene trikrat ponovilo, ampak zdaj se počutim v redu in tudi to tekmo, ta polčas, sem odigral brez bolečin. Tako da sem pripravljen za delo naprej in mislim, da bo poškodba zdržala. Kako bi ocenili tekmo v Zagrebu? Bili ste boljši, imeli ste posest žoge na koncu, malce nezbranosti, dva gola v dveh minutah in poraz. Ja, res je. Bili smo, se mi zdi, da boljši, imeli smo več od igre, ampak nekako nismo prišli do teh priložnosti, do te zadnje podaje pred gol, ampak nasprotnik je to izkoristil, dve kontre in prejeli smo dva gola. Tako da bomo mogli biti bolj pazljivi na proti napade. Koliko imate moči, boste že morda pripravljeni za v kadar? Ja, že med poškodbo sem že kar nekaj časa delal tako v fitnessu kot tudi na igrišču. Tako da, ne vem, jaz upam, da v kadru bom, to je pa odvisno od trenerja. Tako da pripravljen sem za kakšen polčas, jaz mislim in upam, da bom v kadru. Sledi torej tekma s Triglavom na domačem igrišču. Triglav, nevaren nasprotnik, premagal je vodilni Maribor. Ja, mislim, da vsako tekmo je treba iti 100% in tako tudi to. Triglav, kakorkoli je kar dobra ekipa in brez podcenjevanja bomo šli v to tekmo in probali osvojiti vse tri pike. Na domačem stadionu zaenkrat še ne gre, imate dve zmagi. Ja, ampak jaz mislim, da je to idealna priložnost, da to obrnemo in mislim, da se bo to tudi zgodil, da bojo tri pike ostale doma proti Triglavu. Najlepša hvala in srečno. Hvala.